Đưa. Evo, novi vlog, novi dan, nova oseba zraven mene, ki še trenutno ni zraven mene, ampak jo grem zdaj trenutno iskat. In to je gospodična Zidanšek, Tamara. Sam ne povedati, ker ne mara, če kdo Tamara kliče. V glavnem, s Tamaro greva bordat. Ja. Jaz še v življenju nisem bordala. Enkrat mislim, da pri 14 letih sem se spustila dol po uniorčko, ampak to se šteje kot nula. Gospodična Zidanšek je pa, če še kdo ne ve, bila včasih državna prvakinja v bordanju. Ampak ker se tudi veliko ukvarja oziroma veliko trenira in je veliko odsotna, že 7 let ni bordala, tako da gre danes po 7 letih na bordanje. Tako da, kako se bo to zdaj izteklo za mene, še ne vem, upam, da za njo malo boljše, ampak poglejte si, veliko odsotna in veliko trenira tenis. To sem pozabila prej povedati, tisti, ko ne veste. Gospodična Zidanšek je trenutno, mislim, da prva v Sloveniji na kolesici VTA, tako da tenis. Gospodična Zidanšek je z nami, če kdo ne pozna, to je ta gospodična tukaj zraven mene. Gospodična Tamara, kaj bo te povedala, glede na to, da grete po 7 letih novo bordat? Mislim, da sem z manco ugotovila, da še več kot po 7 letih grem bordat. Ampak ko mi čakam? Ko mi čakam, da bom lahko tista, ko bom snemala, eno, ki je trenutno za kamero, ki mislim, da bo več narediti, tako da bo zelo zanimivo za gledalce. Povejte nam, gospodična Tamara Zidanšek, vi ste državna prvakinja, bivša v bordanju. Kakšni so to vaši občutki zdaj po tolikih letih, mislim? Sem bila še toliko mlada, da se ne spomnim, kaj se je dogajalo, tako da možno, da bom tudi jaz kaj narediti. Bom tudi jaz ojela kakšno. Dobro. Dobro potezo tvojo. Dobro. Gospodična Zidanšek, brez opreme, mislim, katastrofa od državne prvakinje. Še jaz imam opremo, kot pak bordalo, v življenju nisem. Ponovite. Strah me je. Zdaj mi strah, njo je strah. Po 7 letih bordanja, državna prvakinja, njo je strah, pizda. Vse bom preživela. Če ne, pa me prosim pelje na urgenco. Kak pogreb bi pomela? Bel, črn? Jaz mene prosim upepelite. Ste slišali? Vse moje sonce. Spomni se na sončen dan, ki skrbi odnese stran. Ful je toplo, drugač danes, ne? Ful. 12 stopinje, zdaj ura je pa 5 v petih. Ta mi ne bo zemlo.
vožnji in po prvi vlečnici. Fenomenalen. Gleda, da me je 150 puknil, ne, krvjo. Pač. Bom se naučila, čeprav vlečnico sem preživela. Ja, presenetljivo. Top. Sada vlečnico znam, to zdaj ni panike. Zdaj pa... Pa tudi, če se mi zdi, da v desni zavoji tudi še znam. Ja, levi je kje. Ne, desnega ne znam, levi. Res? Ne, meni pa v redu. Ne, ta v redu, desni me bolj puka naprej. Da nima, vete, v glavnem, ja, grem se zdaj borna, tako da jebite se vsi. Hvala lepa, zdaj sam že tamo gledamo. Aha. Opa, kaj pa je tole bilo? Ako pička je materna in ne morem reči. Kaj boš povedala? Težko gledam zdaj tja, ker se koncentriram na najino vožnjo. To je druga vožnja. Ja, ja. Tak da. Sej ti dobro gre. Vlečnica top. Top. Okay. Evo, gospodična Zidanšek, vas po sedmih oziroma večjih letih, kako se vi počutite? Pa moram reči, da je kar dobro. Sem mislila, da bom imela več težav, pa kar gre. Prezimitivo ti res dobro gre pičkati materno. Ampak zdržala na prvakinjo. Ne sem že toliko navajena, da lahko zdi imam na lečnici. No, da bi se mogla vsem. Kak je nesramno. To je to, hvala lepa za ogled. Hladija se je naučila v četrti furi postermini bordat z obračanjem. Prej že na ravnini, ne, kot ste videli prvo furo, ampak dober, vlečnica je bila v prvo. Tamara je po sedmih letih tudi bordala, ampak mi da gremo zdaj kamar kam. Na jumbo sandwich! Yes, jumbo! Glane, hvala lepa!